imel pred Larintom. To pomeni točno pol metra. Morgan Štern je znan, odličen stilist. Pričakuje svojo 13. zmago v svetovnem pokalu. Že kar celo leto, letos pa prve stopničke. Seveda danes je precej daleč od stopničk. Ja, odličen skok Morgenšterna. Prek 135 metrov je skočil Tomas Morgenštern, prevzel bo vodstvo in šel po lestvici navzgor 137 metrov in pol. Za 6 metrov je preskočil Hildeja in sedaj bo z ogromno prednostjo Tomas Morgenštern prevzel vodstvo. Torej, Tomas Morgenštern je prevzel vodstvo, ocene pa od 19 do 19,5. Norvežan mu je dal najvišjo oceno 19,5 za ta res odličen skok. In 18 točk in 70 ima v tem trenutku Morgenštern prednosti pred Larintom. Prav gotovo bo v velikem finalu Morgenštern precej pridobil. Trenutno pa je na 5. mestu v svetovnem pokalu. Samo še 9 tekmovalcev.